projekt čezmejnega sodelovanja v okviru programa Interreg Slovenija-Hrvaška. In sicer gre za en zelo praktičen projekt, kjer skupaj z Rdečim križom Maribor in Rdečim križom Čakovec, gasilsko brigado Maribor in gasilsko zvezo Otoka Krka ter našimi kolegi iz regionalne razvojne agencije RDA iz Čakovca, pripravljamo skupni odziv na čezmejne izzive v primeru elementarnih nesreč. Zdaj vemo, v zadnjih ne vem koliko letih so bile različne nesreče in na naši in na hrvaški strani, od poplav, ki so najbolj aktualne lani, potresa na hrvaški strani, v Petrinih se spomnimo, požara na Krasu, ne vem koliko krat so še določene druge potrebe po skupnem čezmejnem reagiranju, naprimer begunska kriza in podobno. V zadnjih 10 letih je bilo toliko teh aktivnosti, da smo ugotovili potrebo, da se je potrebno organizirati, kako čim bolje čezmejno reagirati, in na podlagi tega smo ta projekt tudi pripravili, zato ker se vidite, naravne nesreče ne poznajo meja in je potreben skupni odziv, zato se bo pripravil zemljevid odziva, kjer bo v bistvu popis vseh možnih kapacitet, se pravi, kdo ima kakšno opremo, ki jo lahko uporabijo, posodijo na drugo stran, kdo ima skladiščne kapacitete, ker vemo, ko se začne nesreče, ljudje so zelo solidarni, bi hoteli prispevati, bi hoteli donirati, kje vse to hraniti do trenutka, ko se bo lahko uporabilo. Tudi to je logistični problem. Potem se spomnim pri požarih na Krasu, koliko ljudi je hotelo pomagati, je treba te ljudi nekje namestiti, je treba za njih skrbeti, za hrano, za pijačo, dokler delajo na terenu, in vse to je treba nekje namestiti, je treba ukrepati pravočasno in takrat nimaš časa se ukvarjati s tem, kam boš namestil ljudi, odkot opremo dobiti, vse to je potrebno že vnaprej narediti in ravno temu je namen ta naš projekt. Ter pa seveda srce samega projekta, vidimo, tukaj so reke, naprimer Drava, Mura v tem našem območju vzhodne Slovenije, potem pa tudi druge reke, Kolpan, Sotla, to so mejne reke. Tam je dosti krat potrebno, nažalost, tudi posredovanje potapljačev reševalcev, ki pa potrebujejo posebne licence, za katere pa v Sloveniji sploh ni pogojev, da bi jih lahko pridobili zaradi primerne globine, kjer morajo opravljati tečaje. In to bi se v okviru projekta pa spostavil skupni center Poligon, kjer bi na otoku Krk pa bili zadoščeni vsi ti pogoji in bi lahko reševalci tudi pridobivali licence.